Predstavitev vozila Škoda Octavia Kombi Scout, letnik 2019, 177 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo v odličnem stanju, kot tudi zadaj desno vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem stanju, tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, z minimalnimi površinskimi praskami, na spodnjem delu odbijača, pneumatika in platišče spredaj desno, v zelo dobrem stanju, pneumatika je letnik 2018. Še 4,6 mm profila, prak na desni strani v odličnem stanju, brez poškodb, pneumatika in platišče zadaj desno, tudi v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2018. Še 5,4 mm profila, zadnji odbijač, tudi odlično ohranjen, brez poškodb, pneumatika in platišče zadaj levo, v zelo dobrem stanju, pneumatika je letnik 2018. Še 5,4 mm profila. Tudi prak na levi strani je odlično ohranjen, brez poškodb. In še pneumatika ter platišče spredaj levo, v zelo dobrem stanju. Pneumatika je letnik 2018. Še 5,1 mm profila.